Brane Muzitić, Panter. Sanjam, da sem panter, z gosto črno dlako in svetlečimi očmi. Hodim za tabo, počasi. Obračaš se in ne upaš pospešiti hoje, upočasniti ali se ustaviti. Moti me široka avenija, visoki nebotičniki, razbeljen asfalt. Motijo me nizke hiše, prestrašeni psi, ljudje, ki skačejo v stran. Utrujen sedeš pred kavarno, jaz pa ležem k tvojim nogam. Čakaš. Nihče te ne postreže. Odaleč opazujejo in mislijo, da gre za nastop, da je igra. Morda kdo zaploska, a vseeno ohranjajo razdaljo. Proti večeru se je utrujena vrneva v hišo. Z nikomer nisi govoril, nihče ti ni dal jesti, nihče piti. Gledali so te strahom. Povzpenjam se na zadnje noge in odpiram vrata. Ne moreš ubežati. Ležeš in bi rad umrl. Z zobmi ti trgam oblačila, te z jezikom ližem, ti pa trepetaš. Slišim zavijanje siren, neznosen hrup pred vrati, človeško vreščanje po megafonu, žvižge solzilnih nabojev, dviga se dim, še bolj se stisnem k tebi, te prekrijem, da bi te obvaroval, slišim strele, strele. Get your hand off!